Marko, živijo. Ti si zdaj le prišel na hitre zmenke, ampak jaz se spomnim, da si enkrat že prišel na plesne zmenke. Daj mi povej, kaj te je pripričalo, da si prišel plesati? Ja, predvsem me je prepričalo, da sem prišel plesati to, da sem se želel izpopolniti svoje plesno znanje. Pa to, ko sem dosegel neko točko, sem se odločil, da bom nadaljeval s svojimi plesnimi tečaji, ampak v drugi smeri. Salsa me je prepričala in zdaj pač hodim na to salso. Ne? Super, pa povej mi, a si spoznal veliko ljudi že preko dogodkov, tako, kakšno imaš izkušnjo? Spoznal sem zelo različne ljudi, predvsem je pa zanimivo, da tukaj prihajajo ljudje z cele Slovenije, ne? In tako lahko navežeš stik z nekom, če imate seveda oba interes, da se še kdaj dobita na njeni ali njegovi lokaciji. Ne? Uh-huh. Ok, pa recimo, tudi če mogoče kdaj ne gledamo, ne, da pač iščemo punco ali pa fanta, so dogodki za samske v bistvu super, tudi iz stališča druženja. Dogodki so idealni za spoznavanje ljudi, ki so z različnih krajev, z različnih področij prihajajo in tudi imajo različna pričakovanja. Predvsem jaz vidim to kot nek vidik spoznavanja novih ljudi, kot širjenja kroga nekih prijateljev, znancev, kar je vedno dobrodošlo. Super, me zelo, zelo veseli. Zatega, hvala, ker... Mene, z veseljem. No, super, hvala, hvala. Marko, sam še to sem hotela povedati, da v bistvu, ne, dogodki za samske nastopamo ne kot neka, a ne, da kot neka ženitna posredovalnica, ampak kot nek prostor, kjer se družimo, kjer je zelo sproščeno, zabavno, tako ta klušten način spoznavanja, dodajamo neke take nove koncepte, novodobne, zato da se ljudje res na enostaven način lahko spoznavajo, ne? Ja, je to zelo primerno, bom rekel, zelo na nivoju, tudi lokacija, prostori so lepi in vse je zelo na nivoju in mislim, da je zelo dobro došlo to, da ljudje to potrebujemo. No, pa bomo pa to še delali naprej. Seveda, veliko uspeha želimo. Hvala, Marko, hvala.